Zdaj pa če za še eno novo rubriko, ki pa jo ne vede, sooblikujete vi, dragi gledalci in gledalke. V našo oddajo dobimo kar precej pošte, večino so pohvale, nekaj je kritik. Ne ve... Zakaj ste dali kritik noter? A nismo rekli, da... Tako spremen. Ok. Veliko je pohval, kritik ni, je pa kar precej spodnjega perila. Poleg vsega tega pa dobimo kar precej risbic. Očitno našo oddajo gleda kar nekaj otrok, ki na svoj način razumejo naše teme. Teda, dajmo si pogledati par umetniških izdelkov v rubriki Otroci so narisali. Otroci so narisali. Prvo risbico je poslala Katarina. Katarina je stara 6 let, naslov risbice pa je Oči je 40 dni brez alohola. Evo, tu je oči, tu je služba, ki gori. Veš, Katarina, vsi se kdaj počutimo tako kot tvoji oči, tako da upam, da ga ne obsojaš. To bodo verjetno naredili sodniki. Ti ga lahko pa obiskuješ v njegovem novem stanovanju. Sklepam, da na igu. Naslednjo risbico je narisal 8-letni Nejc iz Brezovice. Gre pa za portret plešastega gospoda. Nejc, bravo, zelo, zelo, zelo duhovito. Odlično si ujel v bistvu tega portreta, čeprav ni lih portret, ne? Razen, če si ptič. Pa se nisem, a sem plešast? Upam, da boš nadaljeval s svojim delom in da ga bomo kmalo lahko gledali z razstavo, na razstavi z naslovom Iz ptiče perspektive. Naj bodo tvoji cilji, taki kot tvoja perspektiva, visoko leteči. Tretjo ilustracijo pa je ustvaril 11-letni Tibor, naslov pa je Razbitine drona na Hrvaškem. Meni se zdi, da so nekoga starši prsili, da mora nekaj narisati in je to rezultat. Vredo, no, vsaj ni poslal praznega lista pa rekel, da so to ovce, ki so pojedle vso travo. Pa so šle pa drgam. In naslednji izdelek pa je ovce, ki so pojedle vso travo in šle drgam, ok? Peta slika pa je... to je pa... Wow. Delo 7-letne Mojce z naslovom Poleti v planici. Zdaj je Mojca zelo nadarjena ali pa je nekdo namest nje naredil nalogo. Tebe gledam, Mojčina mama. Naslednja umetnina prihaja izpod rok 5-letnega Klemna. Na risu pa je sliko z naslovom Zajtrk prvakov. Sam jaz ne vem, a razumem to? Jaz na sliki vidim samo Roglič pa Pogačar s kolesi. A ja, okej. Roglič pa Pogačar, bravo Klemna, odlično. Odlično. Zadnja risbica pa ima naslov Oči. Gre za... Čakaj. A sem to jaz? Kdo pa to narisal? Beno. Beno, 32 let. Čakaj. A je to naš Beno? Zakaj je naslov te risbe Oči? Beno, zdaj da imam pa dost. Pej svojo pisarno, pa da ne priješ ven, dokler vsega ne pospraviš. Kakorkoli, to so bile najboljše ilustracije. Če želite, da se tudi vaše delo znajde v naši vdaji, nam jo pošljite, kakor veste in znate. Ej, preden greš, klikni tukaj in se naroči na naš YouTube kanal, imamo pa tudi TikTok, Instagram in Facebook, tako da le urno, le urno.